Januaria u Telemachovem videoklubu. Vesela pošastna družina 2. Kaj se skudi, ko se vampir, pošast, mumija in volkodlak odpravijo na pot okoli sveta, da bi rešili prijatelje? The Last of Us. Premiera težko pričakovane serije, v kateri boste spremljali dogajanje v svetu 20 let po padcu civilizacije. Strogo zaupno Ipkres. Medtem ko divja hladna vojna, se odvija zgodba o vohunjenju in protivohunjenju, ki razkriva strahove britanske družbe. In še mnogo več. Na platformi E.ON. Telemach.